Ali se tvoji cilji skladajo s tvojo strastjo? Zastavljanje ciljev, ki se ustrezno skladajo z našimi strastmi, ima popoln smisel, ne? In če si želiš zlesti po hierarhični lestvici v službi, odpreti svoje podjetje ali uspeti na kateremkoli drugem področju, ti bo veliko lažje uspelo, če delaš na stvareh, ki te dejansko veselijo, vznemirjajo in se ob njih počutiš živo. Torej slediš svojim ciljem. Vem, to smo slišali že neštetokrat. Ampak ali si se kdaj vprašala ali vprašal, zakaj je temu tako? Upam, da bomo moje naslednje besede ti pomagale odgovoriti na to vprašanje. Preprosto pravilo je, da moraš delati na stvarih, ki bi jih delal tudi, če za njih ne bi prejmel plačila. Napoleon Hill, avtor knjige Z idejo do bogatstva, je to pogosto opisoval kot proces, ko delaš več, kot si za delo plačan. Pravzaprav je zapisal, da je ravno to ključ do uspeha. In če je bila ideja dovolj dobra za gospoda Hilla, ti lahko zagotovim, da je več kot dovolj dobra tudi zame in zate. Preprosta resničnost je, da čisto vsak uspeh zahteva trud in delo. Tudi tisti, ki so uspeli kar čez noč, kajti v resnici skoraj nihče dejansko ni uspel zgolj čez noč. Uspehi pogosto zahtevajo trdo delo, tudi izven delovnih ur. Zahtevajo delo, ki morda ni bilo primerno zahtevano od tebe v opisu delovnega mesta. To pomeni, da moraš pogosto delati za uspeh in rezultate, ki jih boš videl šele v prihodnosti. Pa čeprav morda ostali ne bodo videli, kako veliko dela v resnici vlagaš, jaz to večkrat slišim, saj itak samo sedim doma in gledam v računalnik, a ne? Ne glede na vse, vlagaš trud za vnaprej. Lahko ti povem, da si sploh ne predstavljam, kako bi se vsako jutro zbujala, če se moje delo ne bi skladalo z mojo strastjo. Verjemi mi, resnično gre za občutek, ki ga je vredno implementirati v svoje življenje. Da povzamem. Resnično verjamem, da nam sledenje našim strastem omogoča, da veliko lažje in bolj naravno dosegamo svoje osebne sanje in želje. Zakaj? Zato, ker namesto, da bi odštevali ure, ko bomo lahko končno odšli domov in se posvetili ostalim projektom, smo dejansko veliko bolj navdušeni nad delom, ki ga opravljamo ta trenutek zdaj. Kar pa mislim, da privede do tudi veliko bolj produktivnih rezultatov. Se strinjaš? Da sploh ne omenjam, da se imamo tako tudi čez dan veliko bolje. Kar pa tudi doda poseben pomen našemu življenju. Sledi svojim strastem in se vidiva v naslednjem videu.